Živijo, dober večer. Moje ime je Tamara Mihalič in sem avtorica tele čudovite knjige Ata prebujanje v žensko esenco. In jaz sem se odločila danes večer javiti, ker izkoriščam minutke, ko je moj svarun na WC-ju. Šel kakati, no, si rad pa to zame čas, ko gre kakati, si o tem sem že pisala. Ne? To so tiste minutke, ki jih mame rade izkoristimo, ne? Tiste sekunde, za nekatere mikrosekunde, za nekatere minutke, ne? Ko so otroci na WC-ju, da naredimo nekaj, kar nam... nekaj za nas. Ne? In v bistvu danes sem se hotla javiti, to da vam povem eno anekdotico. Ker je to nekaj, kar rada počnem. V petek sem se pogovarjala z mojo drago prijateljico in vprašala me je, kako gre kaj knjiga, kako gre kaj prodaja in promocija knjige. In jaz sem rekla, ej, zdaj pa mislim, da je res ful dobro. Zdaj čutim, da lahko stojim za tem, kar govorim in počasi začenjam žeti to, kar sem sejala. In potem mi je rekla nekaj, ob čemer me je malček stisnilo na začetku. Rekla je, pa si ti si vedno ful prisotna, si ti se vedno ful izpostavljaš in ti vedno ful objavljaš, ne? Kako to da šele zdaj? In potem sem začela razmišljati, ne? Najprej me je zbodila ta beseda izpostavljati, ne? Ampak dobro, pač to je moja stvar, ne? Ker sem bila, ker imam negativno konotacijo z to besedo, že iz otroštva, no? Ampak, a sliši ste petje iz kopalnice? No, in sem razmišljala, ne, se pravi, sem res, ne, je drugače, ne, do zdaj sem morda res veliko objavljala, ne, ampak je ena stvar, če delaš nekaj zato, ker misliš, da moraš, se pravi, jaz recimo imam te knjige, ki bi si jih želela prodati in jih hočem spromovirati, zato da dobim nekaj nazaj. Je razlika, če delam nekaj, kar moram in se hkrati skrivam in nočem biti videna ali pa slišana. In je razlika tudi med tem, a nekaj delaš in si za tem popolnoma stojiš in si za tem z vsem srcem in dušo. In vse v bistvu, kar počneš, počneš 100%, ne? Nobenega polovičarstva več, ne? Ker enkrat je definitivno bila in mislim, da se je to zgodilo mnogim, no? Izmed nas, še posebej ženska morda, zato ker pač v svetu, v katerem živimo, se pri ženski ceni bolj njena zunanjost, kot notranjost. Pa rečte kar česte, si vem, da se spreminjajo stvari, ampak zdaj je pa pač tako, ne, in tudi, če morda večina od nas tega sploh ne verjame več ali pa ne razmišlja tako in ženskih in moških, je tu ful globoko v nas in tudi jaz, ko sem začela recimo objavljati in delati live videe, mi je bilo ful pomembno, kako zgledam, ne, se pravi, da, ne, se pravi, še vedno sem hotela biti videna, definitivno je bila ful prisotna ta potreba po biti videna, ne. Ampak pa sem razmišljala v zadnjih mesecih, no, ko me je totalno izpljunila ta cona udobja, ne, jaz sem imela popoln načrt, da spromoviram knjigo jeseni in jo prodam do Božiča in potem zbežim pred zimo, no. Ampak potem, in to je bilo udobno, ne, ta načrt, ne, imeti načrt je bilo udobno, ne. In potem me je ta cona udobja, v kateri sem živela zadnjih par let, totalno izpljunila, no, in potem, ko sem pristala tukaj v življenju, pa se učim zares nekako, zares sprejemati vse, kar prihaja, no, in če je bila prej potreba po izpostavljanju, potreba po tem, da sem videna, ne, je pa zdaj potreba po tem, da sem čutena, če že, pa slišana, ne, ampak bolj kot potreba po tem, je neka goreča želja, ki jo čutim, da počnem to, kar želim. V bistvu začelo se je z neko hvaležnostjo, da sem hvaležna za to, kar mi je dano, ne? Se pravi, v tem primeru za moj glas, ne? In za moje besede, ki jih lahko delim z ljudmi, s katerimi se ljudje lahko povežejo, ne? Hvaležnost za to, kar mi je bilo dano, da dajem naprej in potem pač tudi v uživanje v tem, kar dajem, ne. In to morda zveni klišejsko, ne, ampak je res, šele kadar uživamo v tem, kar imamo za dati, šele kadar uživamo v tem, da dajemo, lahko dejansko zares sprejemamo, ne, zato ker se privlači, ne, užitek se privlači, ne, užitek sprejemanja in užitek dajanja, tako da tu, no, mi je bil zanimiv ta prehod iz te potrebe po biti viden in potem potreba po nadzorovanju tega, kako zgledaš, do tega, da
V bistvu sem tukaj zares zato, da dajem tisto, kar mi je bilo dano, da dajem. No? Tako, dajte mi povedati, če se še kaj še najde v teh besedah. No? Jaz mislim, da nas je šlo ful velik skozi ta prehod, ali pa morda še hodimo. No? In je čudovito, kadar enkrat lahko stojiš tukaj in delaš sam zato, ker ti je čudovito in si tako hvaležen, da lahko, no? V bistvu počneš to, kar ti je najlepše početi. Ne? Tako da ja, to za danes. Imejte čudovit, čudovit večer. Aha, mimo grede, danes sem posnela moj prvi brezplačni webinar, kako plesati z volkovi, ki ga lahko dobiste v video obliki v moji skupini Ata Sestrstvo. Tako da tiste, ki zanima o tem, o tem procesu, ki ga sem ga omenjala tudi danes, no, ampak o tem procesu iz cone udobja v resnično življenje, pridite v mojo skupino Ata Sestrstvo, pa si ga poglejte. Čau! Ful hvala, ker ste bili z mano. Lep večer!